bi radi živeli boljše, da bi bili bolj zdravi pa srečni. Ja, začnite se ukvarjati s sabo, ne sosedi. V oddaji Klepet ob kavi vam zaupamo kako. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes je v moji družbi prav poseben gost, ki ima posebna znanja in tudi taka nenavadna posebna orodja, ki jih je s sabo prinesel in nam jih bo tudi približal. Govoril pa bo pravzaprav znanje, ki prihajajo iz področja gnosticizma. Lepo pozdravljen, dobrodošel. Zelo se veselim vsega, kar boš povedal, predvsem zaradi tega, ker ljudje tako malo postran gledajo na vsa ta znanja, na gnostiko kot takšno. Katero je tisto najbolj zgrešeno mišljenje o tem znanju in tehnikah in procesih in praktičnem delu, ki ga upravljaš? Ja, najprej lep pozdrav vsem, pa tebi seveda. Kar se tiče gnosticizma, gnoze kot take, največ so ljudje zavedeni, ker berejo, se pravi to nekdo, kar je nekdo napisal v gnosticizmu. Medtem ko gnoza, se pravi, izvira iz grške besede gnosis, pa pomeni znanje, ki osvobaja človeka in pot, način osvobajanja človeka in pa bazira na osebni izkušnji. Se pravi, da je to nemogoče prebrati iz knjig. Se pravi, vse, kar, ko bi rekel, lahko, da gnosticizem bazira na prvem aksiomu gnosticizma, to, da je vsak človek popoln unikat. Vsak doleče svojo časovno sled in edino on lahko sam, se pravi, določi, se pravi, neko realnost, neko resnico o njem, o obstoječem svetu in se to tudi spoštuje kot tako. Robert, ljudje se nate obrnejo iz različnih razlogov, ali se ne najdejo, ali se iščejo, ali imajo kakšne težave čisto na čustvenem, na psihičnem, na mentalni ravni, na katerikoli ravni pač že. In ti jim pomagaš s pomočjo svojih sposobnosti, ki so ti bile dane, oziroma ki si jih tudi pridobil. Uporabljaš tudi tehnike, stvari, ki so pravzaprav del šamanizma. Daj nam to malce razloži, kam te lahko potem umestimo, ker klasični bioterapevt tukaj pravzaprav nisi. Ne, tukaj se pravi vse ti rezultati kot terapevtske metode, ki so se razvile, so rezultat tega moje gnostične poti. Naprimer, jaz kot gnostik mene zanima vsaka stvar. V prvi vrsti me zanimalo, da spoznam sebe, se pravi, kdo sploh sem, kaj sem jaz, kaj je življenje, kaj je smisel mojega obstoja. In prišel v kontakt s spiritualno tehnologijo od Slavinskega in sem šel do njega, sem se tam naučil, se pravi, to znanje pa je prenašal naprej, potem me je začelo zanimati telo, se pravi, kako telo funkcionira. Isto pri Slavinskem srečam, se pravi, ki je bil pri njem obisk avstralski šaman, ki je živel v Sao Paulu, Roland Barkley. Je rekel prav, Tori, on me kliče Altorije, to je moj gnostično ime, prav Tori, prav pridi v Beograd, prav pridi ta šaman, ta pa ta je te pravi. In tam sem spoznal, se pravi, te metode, kako obvladati, te vzorce, ki so bili vtisnjeni v telo, kako osvoboditi telo. In potem kasneje tudi, se pravi, tudi je pa tudi ta šaman, se pravi, on je organiziral meni delavnice, sem bil od Slavinskega v Sao Paulu, tam na Inštitutu za neošamanizem Pažeja. Jaz sem pa njemu znil te delavnice v Sloveniji, ker se je razširil, pa danes imamo na 100 šamanov v Sloveniji tudi. In tam je pa sem prišel v kontakt s tem sistemom zadnji, tretji, ki ga tudi uporabljam, IFA sistem, ki pa govori, kako dojameš, prepoznaš in pa obvladaš energije v tem našem posvetnem materialnem življenju. Se pravi, če skrajšam, spiritualna tehnologija, imaš ti oči zaprte, vstopaš v notranji svet, imaš psihične slike, emocije, telesne senzacije, misli, začutiš telo, se pravi, šamanizem očistiš in potem, ko pa ostaneš in kreneš v ta svet, se pravi, ki se tiče tvoje usode, zdravja, odnosov, uspeha, takrat se uporablja IFA sistem. Se pravi, celotno, da se zaključi ta krog, sistem, da si ti kot človek, da si celosten. Holy man se smatra, se pravi, da si kot gnostik, si kot mogočno drevo, ki ima globine, rečemo, segajo v najglobje globine in pa krošnje, se pravi, ki dosega najvišje višine. Pri tem sistemu IFA, velikokrat so potem tam svečeniki pa tak naprej, ne? Se pravi, moja izkušnja je bila tam, da pač enostavno so v tistem času, ki je bilo, se pravi, tudi v Afriki, kjerkoli, so na nek način probali to imenovati, ampak mene kot ta kultura afriška, se pravi, to ni zanimala. Se pravi, mene je zanimala kot proces obvladovanja, se pravi, odčitavanja teh energij in uporaba aplikacije teh
teh sistemov na sodoben zahoden način. In to je tudi to, ko zdaj več, kot mislim, leta 2002 sem začel, se pravi zdaj 16 let, s tem se ukvarjam, mi je nekako uspelo, tako da tudi zmeraj poudarjam, da je način, kako jaz apliciram IFA v zahodni družbi, je popolnoma drugačen kot v Afriki. Tako da tudi usmerjam vsega, se pravi, če želiš afriški sistem, tukaj je zahodni, je drugačen sistem. Robert, podpisali smo te kot gnostika, praviš, da si gnostik, ampak mnogi te pa označujejo kot šamana. Ja, se pravim, to v Sloveniji se je najbolj poznan kot šaman, ampak lahko šaman je ena izmed identifikacije, ena izmed identitet moje generalne vloge kot gnostika. Se pravi, še enkrat kot gnostik, vsaka stvar, ki me je pritegnila, jaz sem šel tja po izkusu in potem to veš. Se pravi, stvar, ki deluje, ki pomaga človeku, rečemo, na kjerkoli področju uporabiš, širiš dalje. Se pravi, čakaj, ki ne deluje, pa tudi uvestiš v stvar, to pa ne dela. Tako da je to bila samo ena izmed poti. S tem sem praktično vse te, kjer je metode, ki uporabljam in spiritualno šamanizem in pa IFA, so rezultat tega. Pravi, kot gnostika, jaz sem rekel, čisto običajen gnostik. Poseben gnostik, ki raziskuje stvari okrog sebe, svet okrog sebe, stvari, ki ga pritegnejo, preizkusi, če deluje, uporablja naprej, širi dalje, če ne deluje, pove ostalim, da ne deluje. Bi rekla, da si pomagal že ogromno ljudem v teh 15 več letih, odkar se s tem ukvarjaš? Ja, moram reči, zelo intenzivno, se pravi, že kot spiritualno tehnologijo, ki sem začel, se pravi, to so bili rekel, na desetine popisanih zvez, ko tam delaš procese, se pravi, potem mislim, da sem naredil več kot 3 do 4 tisoč live readingov, se pravi, to se pravi, čitavam življenjske energije človeka in to sem delal, se pravi, v Sloveniji, Avstrija, Nemčija, Italija, Avstralija, prek Skypa tudi Hongkong, Kitajska, se pravi, da to se preko to znanje se akumulira, ker tudi IFA kot tako znanje, se pravi, je edini način, da rasteš, da ga apliciraš, je z uporabo. Se pravi, ti z uporabnostjo, se pravi, ko uporabljaš te stvari, veš čim več. Wow, se pravi, tebe iščejo ljudje po celem svetu, ti pa biser v Sloveniji, kaj smo lahko hvaležni? Ja, to je še ena, mogoče dobro, Slovenija je biser. Pa te nikoli ni zamamilo, da bi recimo kje drugje ostal, ker mogoče te v Sloveniji majhna država, dežela, vsi se poznajo med sabo, zagotovo si pri komu kdaj izpadel čudak ali pa nekdo, ki so se tega izogibali. To bi lahko rekel, to je sindrom, rečemo se, Goričancev, jaz sem zdaj živim na Goričkem v Prekmurju, Prekmurcev in Slovencev je en isti, se pravi, to prekletstvo njihovo in naše je to, da ne vejo, kje živijo. Rečemo Slovenija, jaz sem videl svet, se pravi, jaz vem, da Slovenija predstavlja, to je Tibet zahoda, se pravi, to, ki je tukaj raznovrsto, pestro življenje, se pravi, svobodno, koliko to boš lahko tukaj doživi, nikjer na svetu. Jaz kjerkoli sem bil, ne bi živel nikjer dlje kot 5 minut. Pa sem bil, se pravi, Copacabana, Avstralija, se pravi, posod, Slovenija, se pravi, ampak to moraš probati. Se pravi, jaz pravim, kdor govori, kdor misli, da v Sloveniji slabo se živi, pomeni, da nima izkušnje ostalega sveta. To je moja globoka izkušnja. Jaz te vabim, da stopiva tjale bližje. Sabo si pripeljal tudi nekaj, kar izvoli tukaj le zadaj, sabo si pripeljal tudi nekaj orodij, ki jih uporabljaš. Zdaj pa tukaj vidimo neke aparature, tam pa neke, to nam moraš malo razložiti. To funkcija je v bistvu osnovna. Se pravi, se pravi, da odkriješ psihoenergijsko stanje človeka oziroma kje se nahaja tako imenovan charge naboj, tisto, kar človeka omeji na kateremkoli področju njegovega razvoja, se pravi, da se ne razvije, se pravi, da nekaj deblokira, se pravi, težave. Samo da je ta stvar moderna, se pravi, stara 50 let, to je pa staro, se pravi, 10 tisoč let. Izvara iz afriškega plemena Yoruba in se uporablja za očitavanje tako imenovane binarne energijske kode, se pravi, 0 pa 1, se pravi, kot sodobni računalniški 1 pa 2, se pravi, zdaj je staro 10 tisoč let. A ni to, jaz mislim, da je to neka veriščica? Ne, to je upele, se pravi, v bistvu imaš to predstavlja, se pravi, naprimer, to so enke, to je pa 1, 1, 1, 2. Se pravi, iz tega dobimo 256 odujev, se pravi, tako bi rekel, lahko kode, s katerim so pa, ne na to, da so bile posvečene, se pravi, to komunikacije, ima energijsko vrednost in v momentu, ko pade, se energija manifestira. Se pravi, to se pravi tudi za te, ko bi rekel, najbolj neverne Tomaže, se pravi, je izkušnja kot taka, se pravi, običajno zelo globoka, se pravi, ker enostavno začuti energijo, kdor je prisoten, da se odčita tako imenovana matrica iza človeka, iza njegovega problema. Se pravi, da ti vidiš točno energijsko strukturo, od kje izhaja problem,
težava, ne glede iz kjer izhaja, in kje se nahaja rešitev. Se pravi, razlika med temi sistemi, ki so, rečemo, ki jaz uporabljam, vedno mora biti rešitev tudi zraven. Ne samo se pravi, da ti učitaš, ti imaš probleme tukaj, pa tukaj, pa tukaj, ampak tudi kaj točno res. Se pravi, ali je se pravi to, ali je mogoče šlo za, se pravi, gre napačno okolje, grejo napačna, ne vem, travma, ki izvira iz preteklosti. Lahko je, se pravi, lahko imaš gensko prenešeno, se pravi, kakšne stvari, kakšne vzorce, karkoli. Umetnost je to odkritne, se pravi, zato se uporabljam te rekel, pripomočke, da se točno odkrije, kaj je tisto najbolj bistveno, rečemo, kar povzroča težave človeku. Wow. In to se pol meče, ali kako? To se meče, ali si lahko pokažem tudi. Ja. Ja? Kaj zdaj kar nasu? Denava, ne bo nasu, rečemo trenutno stanje. Zdaj tele vdaje lahko preverjeni. Aha, ja. Klepet ob kavi, ali pride, ker je klepet ob kavi? Ja, deva. Ja. Nekaj si zraven še petaš? Ja, prekličem to energijo, kaj voj. Ja, to, ne, tako narediš, aha, okej, dober, ja, v redu. Podnapisi. To govori, se pravi, da ta vdaja ima nekak še bistven element, da se začnejo tudi odpirati dejansko ta področje, ki je precej neznan. Se pravi, ta spiritualne sfere in prihaja tudi med tako imenovane prave te situacije, prave metode, ki dejansko spreminjajo, se pravi, človeško družbo in ločujejo, govorijo o tem, se pravi, da v tem momentu, rečemo, na tem planetu, se pravi, sta dve smeri, kjer se med sabo, se pravi, krešite oziroma prihaja do nezem, to na vseh področjih, se pravi, in politiki, gospodar, kjerkoli imaš taka živalski pa človeški princip, ne. Se pravi, živalski princip je ta, da je pod to energijo živalsko, se pravi, je teritorialnost, ločenost, se pravi, skrb samo za kaj imaš za popiti, za pojesti, se pravi, za reprodukcijo, ostalo te ne zanima. Ta človeški je pa širši podpira, se pravi, da ti zračuneš sočloveka, hočeš pomagati drugim, se pravi, ne glede na barvo kože, karkoli. Se pravi, to se zdaj v Evropi se tudi močno, ta trend je zelo prisoten zdaj, se pravi, desne, leve, kakorkoli to imenujemo. Ampak kako? Ta vdaja prenaša, se pravi, ta pravo stvar odprto, se pravi, tu se bi rekel, definicija te energije, ki je parazaj, se pravi, je manifestacija nebes na zemlji, se pravi, da je notranji svet človeka, da se počas manifestira. Pa to je super! Skozi to vdajo. Dajmo še pogledati, če gre v redu. Aha. Ja, ta moment je samo na dolgi rok. Na dolgi rok, ja, bo pa... Jaz nič ne vem, kaj se dogaja, ampak... Zdaj se pravi, ja, če bo da... 6 mesecev je zelo kritičnih, 6 mesecev, če bo vdaja zdrava 6 mesecev, bo svetela, lahko pa v 6 mesecih pa zatone, se pravi, pa se pa ukinejo. Odlično. No, to je zanimivo znanje, ki si ga posredoval. Bomo videli, kako bo in kaj bo, ampak ljudje, ki te dejansko kličejo, verjetno ti ne rečejo, hej, a bi tete, kaj so to, peške, a bi ti meni tete peške malo metal, pa to. Pravzaprav ti, kad te nekdo pokliče znotraj tega, uporabiš več različnih zadev. Tako je, zdaj prvi kontakt zmeraj je ta, da se naredi divinacija, se pravi, temu se reče divinacija in se učite, to je brezplačno tudi, se pravi, traja 5 minut. Običajno tudi mi ni treba, da mi oseba, da mi razlaga, kaj je tudi njegov trenutno sta energijsko. Povem, se pravi, situacija pa taka, se pravi, priporoča se v tvojem primeru ali ta delavnica, ali ta proces, ali 3, 4, 5, se pravi tako, in potem se oseba sama odloči na naslednje korake. Po telefonu, po Skypeu, se pravi, se naredi, traja 5 minut, tako da imam, ne brezplačno to delam, se pravi, tako da. A res? Ja, brezplačno, ja. Wow, odlično. Kaj pa se s tem dela? To se pa očita, če dol se pa odloči, se pravi, da se aktivirajo njegove energije življenjske poti, se pravi, tako imenovana usoda, bi lahko rekli, se pa odčita, se pa noter vtisne energija, malo bolj je prisotna ta energija, s katero je bil človek rojen. In se vidi, se pravi, a on v tem momentu živi v skladu s svojo energijo, a je padel pod vpliv, se pravi, staršev, šole, družbe, okolice in je zaživel neko življenje, ki ni njegovo.
in pa kaj narediti, da se postavi nazaj na tisto pozicijo, ki je za njega optimalna. Aha, da pridemo nekako na svoje tire. Tako. Na svoje tire. Zanimivo. Se pravi, vse to zato, da pridemo nazaj k temu, da je človek celosten, kar tudi govorijo gnostične Tako, da spisi si znanja. celosten, pa da si to, kar si. Se pravi, da postaneš, spoznaš sebe, zaživiš sebe in potem da tudi širiš to znanje, se pravi, o tem vedenju, da ti postaneš ti. V sklopu svojega delovanja prirejate tudi, se lahko greva nazaj, prirejate tudi različne delavnice, procese, take in drugačne. Kaj se pa tam pravzaprav dogaja? Ja, delavnice so usmerjene v isto stvar, s tem, da so, recimo, če gremo na spiritualno tehnologijo, so usmerjene v to, da se človek sam nauči. Se pravi, da ti obvladaš metodo samopomoči, da lahko to apliciraš kadarkoli v svojem življenju. Se pravi, se pojavi stres, se usedeš dol, narediš proces, se pravi, tam par točk se dotikaš, oziroma imaš tam 6 različnih delavnic, različnih tipov delavnic tega spiritualne tehnologije. Potem na šamanskih delavnicah se aktivira zavest telesa, se pravi, ti pripoznaš te vzorce, ki so bili vtisnjeni v tvoje telo prek staršev. In kar je najpomembno, se pravi, takrat prepoznaš, da imaš ti kot človek, se pravi, da imaš tvoje telo, ima včasih oziroma v veliko primerih drugačne cilje kot pa ti, kot se pravi, kot atman, kot zavest, kot neskončna duša. Na delavnicah to so praktične narave, se pravi, ti točno vidiš, doživiš, rečemo, služba, kako ti kot telo doživlja službo, se telo skrči, ne prav to, kako ti kot, rečemo, kot neskončna duša, prav meni pa v redu, se pravi, in vidiš ta konflikt znotraj, med človeško pa živalsko, in živalskim in človeškim instinktom, in to se začne potem sproščati, uravnoveščati. Pri odnosih je dostikrat, da se to pojavi, se pravi, ki imaš živalski pa spiritualni človeški vidik, se pravi, naprimer, dva se ujamata na tem telesnem živalskem, in spiritualne popolnoma narazen, ali pa obratno, oziroma in potem pride te konfuzije, se pravi, človek je razcepljen, ne vem, bil bi z to osebo, ne morem biti istočasno, se pravi, to so te vsakdanje drame, limonade, ne? Tako, tle se vidi vzroke, zakaj to zgaja. Robert, s kakšnimi težavami največkrat ljudje pridejo k tebi, da jim ti lahko, kot vidiš iz prakse, več kot 15 let najbolj tudi pomagaš? Se pravi, to je to, kar sem že imel, to je odvisno, se pravi, ni bi rekel, včasih kakšna faza, kakšno obdobje hodijo več ljudi, ki imajo dejanske probleme s, rečemo, partnerskimi odnosi, emocionalnimi odnosi, včasih več te, ki hočejo spoznati sebe, se pravi, hočejo spoznati, imeti te uvide noter, rečemo to zavest o tem, jaz sem jaz, kaj smisel obstoja tukaj, zakaj sem sploh rojen, kaj kot človek počnem tukaj na tem planetu, se pravi. Zakaj imam vedno ene in iste težave, ki se mi pojavljajo v življenju? Se pravi, lahko imaš tudi težave različne, se pravi, tako da tukaj kar ampak vse v bistvu se usmerja, kar je najbolj bistveno, rečemo to, na začetku mogoče je bilo veliko več teh ljudi, ki so me klicali pa klicali. Ampak skozi leti potem se nabirajo izkušnje, nabira se znanje, nabira se moč, se pravi, tukaj pa zdaj ni več, se začne, te procesi, ki se enkrat začnejo, se pravi, se začne odvijati, ne moreš se pa reči, zdaj pa ne bom več šel nazaj, se pravi, tukaj se sproži, z life readingom, naprimer, se sproži in ti greš do pozicije, kjer bo optimalna zata. Daleč pa od tega, da bi se ti dobro počutil, Ker stvar tlata, vse te procese gre skozi prizmo resnice. In ti, ko prva faza, recimo po life readingu ali pa po neutralizaciji polarnosti, ko imaš, ti čutiš realnost okrog sebe. In dostikrat, se pravi, ta realnost ni prijetna. Ampak ti začutiš, se pravi, kje si in veš, kje se moraš iztrgati in kam se moraš postaviti. Se pravi, je to osvobojajoče? Je osvobojajoče, ampak ni pa prijetno. Se pravi, to zmeraj je poudarjeno, se pravi, več kot po situacijah, se pravi, po procesih, se pravi, kaj zdaj dogaja, jaz čutim se utesnenega, ampak ti čutiš zdaj, ti čutiš, kje si. In se pravi, tebe vleče tvoj notranji, jaz te postavlja v okolico, kjer boš ti čutil se, rekel, ko boš tudi odprt, ko boš, se pravi, da boš se res v redu počutil. Wow, zanimivo. In ti procesi niso vsi za vsakega, predpostavljam? Se pravi, tukaj v procesi že dejstvo, da te zanima ta stvar, da te potegne, se pravi, ima neko konotacijo s tem dieto za tebe. Se pravi, tisti, ki jih ne zanima, se pravi, mi pravim, te nažalost je še vedno več kot polovica, se pravi, ki živijo
ko bi rekel tak, je živalska instinkt prevladuje. Malce zaslepljenje, ne? Ja, tisti tudi zdaj, ko rečemo to vdaja, se pravi, da preklop na nogomet, fuzbal, neka tekmovalnost, to je tipično živalsko. Se pravi, znotraj vrste. Se pravi, vsak začuti in samo pravi pridejo do prave informacije. Tako, pravi pride, tudi pokliče. Ko bi rekel, iz leta v let bolj pravi prihaja. Odlično. Najlepša hvala za vse informacije, ki si jih posredoval in hvala lepa, Robert. Midva bova tamle še malo tekle stvari metala, veš? Tole morava zrihtati nekaj. Sicer pa, ja, zanimivo, kako izjemne ljudi imamo, ki tako znajo ceniti Slovenijo in ki imajo tako neverjetne sposobnosti. Tega zares v svetu ni. Beseda ljubim te je, a občutek ljubezni ne pozabiš nikoli. Ja. Tako da mi delujemo na občutkih, spreminjamo občutke in potem posledično tudi prepričanja.